Mega čarovniški set, prava izbira za vsakega entuzijasta, ki se želi vstopiti v svet čarovnije. Dragi moj, tole je set, ki bi si ga jaz želel, ko sem bil star 6 ali 7 let. Definitivno. Je pa to tudi komplet, ki bi ga jaz kupil svojemu otroku. Sam se poklicno ukvarjam s čarobno umetnostjo že več kot 20 let in garantiram vam, da sem se potrudil in izbral res take stvari, ki lahko uvedejo otroka oziroma vsakega začetnika v svet čarovnij. Tole je namenjeno otrokom in začetnikom in sicer gre za to, da čarovnije niso težke za izvedbo, ampak so pravzaprav hitro lahko osvojiš rutino in se lahko posvetiš predstavitvi in dosežeš velike osupljive efekte pri gledalcih. To seveda ti krepi samozavest, samopodobo, sposobnost jasnega izražanja, javnega nastopanja in predvsem aktivno preživljanje prostega časa. V kompletu je 40 različnih čarovnij. Recimo tukaj imamo seveda nepogrešljivo čarobno palico, s katero lahko zadelaš zanimive stvari. Vsak dober čarovnik rabi dobro čarobno palico. Potem je tukaj komplet kart. To so pavo karte, ki so prav posebne in sem jih jaz sam dizajniral. So brič velikosti, kar pomeni, da so malce ožje in niso tako poker velikosti. Zato, ker jaz se spomnim, ko sem bil sam majhen, sem imel majhne roke in sem s težavo ravnal malo večje karte, ki so malo širše. Zato so te karte malce ožje, zato da lahko ljudje z majhnimi dlanmi, to so otroci ali pa pač tisti, ki imajo majhne roke, tudi ženske recimo imajo manjše roke, učiteljice na primer, če želijo animirati svoje otroke pri pouku, nepogrešljive pavo karte. Z njimi lahko narediš 35 različnih efektov, od tega, da uganeš, katero karto si je gledalec izbral, do tega, da lahko napoveš, katero karto si bo gledalec izbral. Karta potem lahko potuje na različne lokacije, lahko izgine iz kompleta in se pojavi pri tebi v žepu ali pa v čarobnem kljubuku. Karta lahko sama zleze iz kompleta in še več različnih efektov lahko delaš s temi kartami. 35 različnih efektov, zelo enostavne za izvedbo. Potem imamo tukaj seveda eno tudi nagradno igro s kartami, ker mora gledalec uganiti, katero karto si skril in nikoli mu ne uspe. Čaroben efekt s čarobnimi žigalicami, magični prstan, one ring to rule them all. Z njim lahko narediš številne zelo zanimive trike. Seveda tudi v kombinaciji s čarobno palico. Skratka, vse skupaj 40 različnih magičnih trikov, garantirano dobra zabava in predvsem zelo, zelo ustvarjalen pristop. Lahko vsak otrok da malce svojega zraven, svojega karakterja, nezahtevno za izvedbo, hitro osvojiš. Res prava igra in prava zabava, pravzaprav prava čarovniška predstava. Ne rabiš veliko vaje, rabiš pa veliko strasti in veselja do čarovnij. Tako da za vsakega začetnika, ki ga zanima vstop v svet čarovnij, definitivno priporočam mega čarovniški set.